Lep pozdrav, dober dan, dobrodošli, spoštovani prijatelji, dragi gostje na današnjem raziskovanju vsebin, v katere špejamo že preteklih par mesecev. Konkretno raziskujemo življenjska znanja, ki nam lahko pridejo v pomoč na področju odnosov, na področju emocij, na področju vzgoje, celo praktično povsod na raznih sferah našega delovanja. In ena izmed priporočil, ki se poskuša prakticirati, je, da si malenkost pomagamo z znanji, ki so jih dobro poznali že naši daljni predniki, s tem, s čimer ne mislimo opic ali pa jamskih ljudi, ampak izrazito modri posamezniki prejšnjih tisočletij, ki so nam v različnih spisih, kulturah celo zapustili različne priporočila o tem, kako delovati v raznih okoljih. In konkretno znotraj Akademije modrosti raziskujemo knjigo z naslovom Bhagavad Gita, kakršna je. Bhagavad Gita pomeni gospodova pesem. In v tem spisu se dva prijatelja, Krišna in Arjuna, pogovarjata o še posebej v eni taki zelo kočljivi situaciji. Enem izmed njiju, Arjuni, zmanjka idej, ne ve točno, kaj narediti. In se v situaciji, se pravi delikatni, obrne k dobronamerniku, ki hkrati ni samo njegov prijatelj, ampak uživa tudi poseben status v našem vesolju, po par življenjskih nasvetov. Tako da bomo tudi te vsebine poskušali danes par njih prebrati, komentirati. Če vam karkoli iz prejšnjih srečanj, danes vidim, da je poštevili že 24. dogodek, imamo ostale naše študije, evo, tudi na YouTubeu in na Facebooku posnete, prosto lahko karkoli vprašate, komentirate, dodate. Drugače bomo pa nadaljevali danes tam, kjer smo prejšnjič se ustavili, to je v 6. poglavju. Danes začenjamo z verzom številka 28. Predno pa začnemo na kratko mantra, potem pa akcija. Namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Bhakti Yoga Samiti Namine Namaste Saraswate Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Ashchatya Vishatvari Če komu še posebej všeč vsebinski del s kitaro, z mantrami, bomo danes imeli enega čistaka na obali, kjer bo brez filozofije praktične druženje ob dveh kitarah in po vokalih. S prijateljem pridemo pet mantre na vhod v kamp Jadranka, se pravi iz smeri proti mestu. Bomo ob vodi, če ne bo dežja, malenkost zapeli. Tako da ste lepo dobrodošli, se pravi sobota 24. je danes, ob 14. bomo začeli. Se pravi Bhagavad Gita, vers, kjer smo se prejšnjič ustavili, pravi takole. Yugyanevam sadatmanam yogi vigata kalmasa sukena brahmasam sparsham atyantam sukam ashnute. Samo obvladan človek, ki stalno vadi jogo, se očisti vseh materialnih nečistoč in v ljubečem transcendentalnem služenju gospodu doseže najvišjo stopnjo popolne sreče. Jaz verjamem, da če bi nam nekdo na ulici ponudil najvišjo stopnjo popolne sreče, bi se hitro postavili vrsto, ponudili marsikaj, ali na čeke, ali na obroke, ali odmah, ali z odlogom, s tem, da zraven pa pravi, da do tega pridemo z ljubečim,
ne izkoriščanjem, ne manipuliranjem, ne kontroliranjem, ne ne vem čim, ampak z ljubečim transcendentalnim služenjem. Včeraj sem v enem krasnem centru v Šenčurju gostoval, kjer smo imeli temo imaj se rad, oziroma na kak način evo, poskušati ne dovoliti, da nas drugi izkoriščajo. Konkretno, marsikateri izmed nas je bil že v kakem odnosu, ki smo ga označili za toksičnega, hkrati je marsikateri izmed nas, kdaj toksičen za koga drugega, trenutno mogoče zdaj, če kjer zaluta na naše kanale, bo rekel, lega tega pešca, kamo pa jaz zdaj, kaj pa tu zdaj, zakaj pa ne bi kaj druga raj povedal, zakaj pa ne bi malče s politiko raj klofo, a? In je bil eden izmed zaključkov, en izmed priporočil tudi na lekciji, da je naša naloga postati služiti ali pa biti ponižen, predan, popolnoma predan, nikoli v odnosu do enega zelo zmotljivega človeka. Še posebej, če ta človek pod vplivom nižjih energij, če je ta človek malo oportunističen, če je nas, ima malo tendence po temu, da bi za svojo osebno korist deloval, ne bi smeli mi nikoli v odnosu do njega delovati popolnoma 108% v oklepajih slepo, sveto predano, ampak bi mogli biti njemu predani, lahko rečemo 100%, ampak na prav način. To pomeni, časih si komu predan, tako da ima rečeš, ej, zdaj te ima pa dost, koliko funkcioniraš, to te bo na dolgi rok pelal v hude, hude probleme in jaz ne želim pri tem sodelovati, tako da ti bom za nekaj časa pomahu, če te sreča pamet, saj do neke mere, dobrodošel kadarkoli, ampak jaz ne želim imeti upravka s takimi strmi, s čimer se trenutno ti ukvarjaš. Se pravi konkretno, v tem verzu je rečen, samo obvladan človek, vidite, ena izmed predispozicij, če želi človek vsaj malo biti, vidite, miren, zadovoljen, ali pa življenjski mozaik sestavljati v smislu modrosti in duhovnosti, ne bi bil prvi predpogoj, da znamo se obvladovati. Kar ne pomeni, da se zatremo, da preprosto ono si emocije zatremo, črvesje zabijemo in se nam pipa od znotri, ampak da se naučimo telo obvladovati in da ne pustimo preveč, da ono, se pravi ono, da telo nas pretirano ali od znotri, se pravi preko emocij, misli, žel, ali pa v dozoni preko nekih zahtev naših čutil, pretirano, fura, samim tja, kar je veliki, veliki ziv, ampak pravijo, da se da tudi na tem področju marsikaj narest. Se pravi, človek, ki stalno vadi jogo ne pomeni stalno biti v pozi jogijski na šihtu, tam v špagi ležati, ali pa v šavasani, poznate je na mojih ljubših pozi joge, kjer ležiš, v tem kontekstu stalno vadi jogo, pomeni, da si spočit, da si zbalansiran, da približno veš, zakaj se gre v življenju in da so tvoje motivi čisti. Da so tvoje motivi čisti. Se pravi, stalno biti v tej mentaliteti, stalno. Se pravi, proba trenirati, da človek ve, kdo je in pa kaj v tem svetu počne. To pa predvsem po domače lahko pomeni, da sem tukaj, da imam, da doprinašam, da dajem, da ljubim, včasih kdo reče. Ne da sovražim, da ljubim, sem na tem svetu, en prijatelj moj, rad v mladih letih se pohecam, ampak nekako niti ni veliki hec, ampak je čista, čista resnica. Se očisti vseh materialnih nečistoč. Se pravi, človek, ki se obvlada, da ga ne vleče v cigarete, da ga ne vleče v prevare drugih, da ga ne vleče v goljofije, se praviloma reši vseh nečistoč. Včeraj smo na lekcijo poslušal, kjer pravi, da so vsi naši strahovi, rezultat naših, bomo rekli napak iz preteklosti, ker napak je lahko interpretiramo kot v tem kontekstu, ne točno. On pravi konkretno rezultat naših grehov iz preteklosti, da se rezultirajo v strahovih. Se pravi, se očistimo vseh materialnih nekih zadev, ki nas manipulirajo, vodijo, proti naši lastni volji včasih usmerjajo v kakšne čudne stvari. In v ljubečem transcendentalnem služenju Gospodu doseže najvišjo stopnjo popolne sreče. Se pravi, tukaj je rečeno, da je najvišji nivo sreče, ko človek deluje na najvišjih nivojih. Konkretno, vidite, mi različni ljudi, ki so se predali neki vzvišeni ideji, se pravi, delovanje za dobrobit vseh, na nižjih nivojih narodov, kar sicer včasih na račun drugih narodov človek služi svojemu, celo posameznikom, evo, žrtoval svoje življenje za druzga, to se vse pri nas nekako znači kot herojsko, herojski postopki. No, v tem verzu pravi, da je najvišji nivo transcendentalne sreče, to pomeni sreča, ki je, ki v doznotri prihaja, po domače, da se skriva v ljubečem služenju.
Zdaj pa vidite, če obstaja nekak nek višji razum, v končni fazi vidite sonce sveti in na barabe, in na, pravi, in na mene, in na vas, pravi, in na barabe, in na poštenjakarje, na dobre ljudi. Vodo dobimo vsi, veter, nekako vse nas malenkost napiha. Ne dela nekih velikih razlik, je tak. No, in rečeno je, da če, se pravi, da je višji razum, ali pa da nadduša, da nima svojih favoritov. V smislu, da je do vseh enako, do vseh se obnaša enako. Enako napram temu, kako se tudi mi obnašamo do drugih, ali pa kako se mi obnašamo v odnosu do nadduše. In nadduša ima to značilnost, v kateri tudi mi ne bi strmeli, pa katero ne bi mi probali obuditi, da smo veliki dobronamerniki vseh živih biti, vseh. Ja, jaz nobeno nič slabega nočem. Le, to je mogoče zavestno, ne, ampak podzavestno, včasih se obnašamo, kje, tako, da bi se lahko še malenko zboljš. No in je zato rečen, da če človek res želi biti srečen, ne bi poskušal delovati, začeti v najviše dobro vseh živih biti. Vseh živih biti. Ne samo Slovencev, ne samo peščevih, ne samo belih, ne samo ljudi celo, ne samo kristijanov, budistov, Hare Krišna, katolikov, ampak za dobrobit vseh. Kako to delati? Veliko stvari intuitivno veš. Tisto, kar pa ne veš, poprašaš, prebereš. V tej knjigi, na primer, je rečeno, da dejansko nadduša človeku govori, kako en video je, gospodin govori človeku. Tak lep video, tako meditativno. No, v tej knjigi, v obliki intervjuja ali pa pogovora, je pokazano malo, kako probati to neko radost ali pa srečo doživljati. Naslednji vers. Sarva bhutastam atmanam, sarva bhutani chatmani, ikshate yoga yuktatma, sarva trasama darshana. Pravi jogi me vidi v vseh živih bitih. In vsako živo bitje vidi, in vsako živo bitje vidi v meni. Zares, kdor je dosegel samo spoznanje, pa vsot vidi mene istega vsevišnjega gospoda. Včeraj sem prišel na predavanje v Šenčur in tik zatem, ko smo knjige položili na mizico, so se knjige, je tam en kozarec se malenkost premaknil, si čisto samo od sebe, ne, in je malo zalil mizo, na kateri so knjige ležale, in gostiteljica Maja je takoj rekla, jo, kaj pa vidim, kaj se mora pa tukaj spucati pri nas. Zaprav, večina nas reagira, jo, pa kaj tega treba, kje se zdaj to, bože moj, mili, tuj, kak se proklet kozarec. Ona je takoj, zaprav, v dogodku neprijetnem, nekaka knjiga, tudi mogoče malo se zmočila, rekla, videla, kaj pa tukaj se mora spucati pri nas ali pa pri meni. In sem tako videl, to je zelo dober znak, da človek tako razmišlja. Se pravi, vidite, v vsakem postopku, konkretno vidi v kontekstu tega verza, vidi nad dušo, se pravi, kaj se zgodi. Zboliš, kaj je to, ali se moram naučiti malo počivati, ali se ti avto pokvar, ali bi se mi s tem, ali sem s tem bil rešen še večje nevarnosti, ali v vsaki tani situaciji. Se z nekom spičiš, ko se tukaj naučiti, kako tukaj boljš delati. Te neki duši, te neki pesti, te zmeri probaš videti, ko je to, čemu to služi. Ne? In je rečen, da je življenje, karkoli se zgodi, karkoli se obrne, da je naš veliki dobronamernik zmeri, karkoli se zgodi. Kaj zgubiš, ti kaj ukradejo, zboliš, se ponesrečiš, veliki naš dobronamernik, ampak ne sam materialni dobronamernik. Na račun česa smo tudi velikrat razočarani, ker smo materialisti, lahko rečem za sebe, na žalost. Ampak transcendentalni dobronamerni, to pa pomeni, da transcendiramo, da probamo se dvigniti nad neke te probleme, ki pravijo, da se v svetu, kjer smo bojo neskončno, večno vrstili. Prevare, zlorabe, bolezni, človek se stara, tudi smrti na žalost. In da vse, kar se dogaja, nas dejansko življenje k temu smerja, da probamo te zadeve uvideti, spoznati, sicer pravilom brez solzic, ne gre, in postati ne do tega ravnodušen, prostodušen, ampak razvijati celo željo po temu, da celo drugi mogoče malo asistiraš pri tem, da skozi odnose, skozi dobroto, tudi probamo malo po malo vse prehajati tudi na filozofski ravni, da ne bomo pod vplivom čudnih filozofij, neosebnih, hladnih, ki človeka, vidite, proti drugim narodom velikrat usmerjajo, vidimo danes po svetu veliko tega, proti drugim spolom, na žalost celo, in pa celo proti samim seb. Ne? Tako da, zato pravi, v vseh živih bitih vidi gospoda, rečeno je, da je nadduša prisotna posod okrog nas, vidite, da vse, kar obstaja. Včeraj sem en video Piotra Mamonova gledal, on je rekel, vse okrog nas je del božanske energije. Pred dnevi sem predaval na kraju,
mogli bi imeti eno uro predavanja, imeli smo tri, na koncu je gostiteljica želela še par stvari vprašati, smo še posedela dve urce. Reka, pa to, kam vidim, to, bože, kako se tu gradu obnašajo včasih nekje, pa najbolj nesramni so sploh v, ne vem, pogosto v kakih, ne vem, religioznih okoljih. Pa smo rekli, ja, da dejansko je visok nivo zavesti tudi, da je vse del božanske energije. Tak, osnovni nivo, začetni, rutka rumena je, da, aha, v cerkvi, v džami, v hramu, tam je svetost, tam je modrost, duhovnost, vse okrog nas je pa disko, mile voli disko, džumbus, Disneyland, za preprosto naše medsosedske spore, pa za mojo izkoriščanje, ampak ne, to je prav, da je vse del božanske energije. In ono pravi, da v cvetlica prav, to je del, sončni vzhod, pogledajte, to je del neverjetnega. Naša telesa celo, naše srce, še posebej um, velikrat se obnaša najglih kot del božanske, čeprav je del božanske energije. In tudi zanimivo je rečen, da ga lahko umiriš, šele ko ga usmeriš na neki čistega, lepega. Se vidite, ko razmišljaš lepo v drugih, ne boli glava. Zob začne boleti zvečer, ko se pretirano na svojo, na sebe osredotočaš. Sto pazni. Ko osredotočaš um, se prav misli fokus na neki, na druge, na pomoč ostal, na učenje, razvoj, na evo, ljubezen, dobroto, ljubezen v smislu predvsem izražene, nje dajanja. Praviloma problemu ni. Ko pa iz neke naše stare navade začnemo kot sesavc začeti funkcionirati, pozornost, nagrado, zahvalo, spoštovanje, začnejo se zadeve, začnejo se domine rušiti. Se pravi, da vseh živi biti vidi njega. Karkoli se nam zgodi, kaj tukaj mi zdaj poskušam, kaj to zdaj za mene pomeni. Ne, to ne vem, da bomo zdaj vse besede, vse napotke ljudi slepo sledili, ampak da raziskujemo, ej, kako je ta labirint narejen, v katerem živimo, in da predvsem do vseh oseb, do katerih se obnašaš iz osnove dobrote, do nikogar iz osnove se vrašta, celo, ko kdaj proba teb, ker delati gadosti, kar ne pomeni, da ne boš znal po mizi udariti pa reči, da imam podaze pa njehi, ampak da je vse bazirano iz baze dobrota, spoštovanja. In celo znati, prepoznati, ko se nadogajajo navidezno težke stvari, evo ne sem navidezno, da znamo mogoče poskušati tudi osebe, ki nas res ono, testirajo, evo lepo rečeno. Da, kako preko takih oseb videti, evo, nad dušo, življenje Boga, bo nekdo rekel, kako povejte vi meni, imate kako idejo. Kako videti, pa Bog pa živi tak. Pa te kaj prvo mesto tukaj testirati. Ko se kaj tazga zgodi, rečem, uf, evo tukaj preko telih ljudi mi zale pa kaže, žele, da je Andrej Pešec, Ananta Vijay Das, da tale svet, v kjerem si, ni tvoj, ta prav dom. Da se spomneš, da nakljub tem, da živiš v čudovitem podčešnju, v Brunarici, v naravi, da greš vsak dan med krasne ljudi, danes na obalo, na Idrisko, da ne pozabne česa, da ta svet ni tvoj dom, pravi, kar ne pomeni, da se boš zdaj tukaj, jaz sem pa zdaj nesretnik, brezdomc, klošar, ampak da, tako ko priješ v hotel, si postav stvari tam, si, ne vem, nočno marco, zobno ščetko prištimaš, ampak da, veš, da si tukaj na obisku. In da ta svet, v kjerem smo, ni Disneyland, ali pa da ni, kaj še lepega, nekaj toplice, ampak da je dejansko lepo rečeno učilnica, malo grdo rečeno psihiatrija in da si tudi ti, ne doktor, ampak da si tudi ti pacijent. Čeprav si v kakih situaciji mogoče v poziciji doktorja, otroke učiš, v šoli učiš, ampak si hkrati pacijent. No in zato tudi jaz se poskušam učiti preko ljudi, ki me testirajo ali pa me face testirate, da probam neke nauke iz tega dobre ven potegniti, da ne bojo vsi nauki, zdaj pa sem kaj čutim pre sebi, kaj vidim, si predvsem z dobro prakso ljudi pomagam. Včeraj meni gospod pisal pred včerajšnjem, da zakaj naš notranji glas včasih zataji v smislu tega, da je prepozno. Ne, ti pove pol, ko je že kasno. Pa verjamem, da je tudi do tega zato pride, da se mi pogosteje tudi drug z drugim povezujemo. Da ne bomo zdaj izolirano jaz tlele v tej Brunarci, vi tam nekje pod Triglavom, pol eden dol v Portorožu, vsak s svojim srcem povezan, hkrati pa izolirani med sabo. Rečeno, da je ključna esenca življenja, druženje, ljudi, ki nas podobne stvari zanimajo. In zato tudi včasih nam intuicija česa ne pove, zato ker nam želi to isto stvar povedati preko drugih ljudi, preko drugih oseb, s čimer nas začne učiti tudi znanosti odnosih, povezovanja in pa še hitrejšega napredka, kot če bi v izolaciji probal vsak
stvari razvijati. Recimo tisti, ki vas fejst vleče v izolacijo, spet naravno je, da človek, evo, brihten, ima rad svoj mir, to je, vsak od nas ga rabi. Ampak če nekoga fejst to vleče, modrost uči, da ste bili verjetno v preteklosti neki jogi, sploh če vas taka znanja že zanimajo, ki ste poskušali predvsem skozi, evo, klasično prakso joge, se pravi meditacija, osama, askeza, razvijati duhovne kvalitete. Tako da, to, naslednji vers. Če imate karkoli za vprašati, če kak stavek požrem ali pa ga narobe povem po vaše, napišite, da ga probam zagovarjati. Yomam pashyati sarvatra sarvam chamai pashyati tasyaham napranashyami sachami napranashyati. Slovenski prevod: za tistega, ki me vidi, povsod in vse vidi v meni. Nisem nikdar izgubljen in tudi on ni nikdar izgubljen zame. To so besede, ki jih govori gospod Krišna Arjuni. Se pravi, prav za tistega, ki me vidi povsod in vse vidi v meni. Nisem nikdar izgubljen in tudi on ni nikdar izgubljen zame. Kaj to pomeni? Včas reči, kjer pokaž mi Boga, pokaž mi Boga. Lejte, jaz tudi, če si želim videti zale Ilona Maska ali pa če si želim videti predsednika Slovenije, predsednice Slovenije, ali pa osebe, ki so, ki uživajo poseben status. Najverjetneje, ne bom zdaj kar, prišel, o, Andrej, povej, Nataša, tlele si me nekaj rabo, ampak bom najprej mogel narediti nekaj tazga lepega, da je tak, da me bojo upazili tudi njeni služabniki, mogoče njeni vratari, njeni, kaj so, ambasadorjama, kakje diplomate. No, in na podoben način je tudi rečeno, da je oseba, da se izvornaš, skozi različne energije nam kaže, skozi, še posebej skozi odnose. To je v začetkih knjige bilo opisano in o tem smo že govorili, da se v treh aspektih nam razkriva. Eni poznamo, da je vse energija, znate, da je vse energija. No? Človek to začne opazovati, da je vse energija, da se stvari, da na ključi ni, takih pa drugačnih. Začne že zelo, sploh na štartu intenzivno spoznava določene stvari. Potem še korak naprej, vidiš, kako so ljudje preko, ladam primer, če sem na eno osebo pomislil, ko sem se pejalo z avtom. Tik za tem vidim, mogoče me kjer od vas ta avto, ljubljanska tablica, angel. To je resnično angel, pravi angel. Se pravi, vidiš tudi, kako na en način ta energija življenjska, pa božanska energija, tok dogodko tako aranžira, da včasih na, viš samo na nekoga pomisliš, pof, pride ta oseba, pride ona oseba. Pride ta oseba. Točno tisto reklamo slišiš, kjer bi mogel slišati. Poznate. No, do tega pride tudi zato, o tem smo že govorili, ker imamo v srcu sina dušo, ki nas točno v določen momentu, ej, te pet zelo trgovinca, pet tjale, reč tole, pet tale. In na tak način tudi, vidite, se mi srečujemo drug z drugim, točno na tak način, da vsak dobi tisto, kar rabi, takrat, ko rabi, tako kot rabi. Skladno za tudi našimi željami, zaslugami in še čim. In zato je rečen, da vsak od nas, vidite, hrepeni po nekem izpopolnjujočem, nenehnem odnosu. Sploh pri otrokih lahko vidite, pri mladini in pri nas, da je velika želja potem, ali pa odvisnost od interneta, povezana predvsem s tem, da internet nam omogoča stalno povezavo z vsem okrog nas. Je tak. No, zdaj si lahko povezan z nekom iz Indije, iz Amerike, iz Afrike, iz povsod, povsod. No, in v naravi duše, da je povezan nonstop z ostalimi, z drugimi. Še posebej z nekim prijetnim, ne z nekim tam, ko, te, ne vem, ko ti grozi preko SMS ali pa Facebooka, ampak z nečim čudovitim. In ker smo ljudje izgubili to povezavo, se pravi življenjsko, izgubili smo jo, ne ker bi nam jo, ker bi nas odrezali, ker izgubili smo jo, ker smo mi rekli, neč, jaz tukaj le zdaj nočem. Smo vzeli SIM kartico ven, nečem, pust me primer, jaz hočem tle biti planet Zemlja, jaz sem tukaj gospod. Najprej smo zamenili popot, kako bom jaz rekel, Peter Pešec, citat, za hec. In zato imamo tudi rezultate takšne. No, osebe, ki imajo pa, ki pa globoko poznajo, živijo ta znanja. Jaz nisem med njimi še, upam, da mi nekje nekoč uspe prijeti, pa non-stop čutijo. Povezani so. To se imenuje joga v prevodu. Povezan. Stvari se naravnim tokom odvijajo. Pridejo, grejejo, naravno, stvari se poklapljajo. Čutiš prav tak zelo prijetno občutek je. No, zato je rečen, da nam je gospod, kakorkoli mu rečemo, ena gospa zanič mi klicala, ena iz islama je prišla na predavanje, zelo modra gospa, vidi se, čudovite otroke ima, vzgojene, je rekla, vse delaš v redi, Andrej, vse delaš v redi, ampak
boš mogel k monoteizmu prejiti. Sam to, ta tvoj politeizem, to me malo moti. Sem rekel, le, jaz nisem politeizem, oziroma jaz se smatram za monoteista. Verjamem, da je en izvor naš, en maestro, ne, ki pa ima različne oblike. Ti ga poznaš, spoznavaš kot Allaha, en ga spoznava kot energijo, en ga spoznava kot, ne vem, fiziko, kot kemijo. To so vse njegovi delčki, geografija. To je njegov aspekt, geografski aspekt, se pravi 3D oblika. En ga v zgodovinski obliki spoznava, vidite, skozi literarni aspekt. Tako da en ga kot Krišna spoznava, en ga kot Rama spoznava in vse zadeve jasne, nobenih protislovi. In zato pravi, da ni nikdar zgubljen za tebe. Je pa res, viste, da če hočemo nekoga poznati, nekdo, danes sem citiral zjutraj Aleksandra Hakimova na Facebooku, oseba se ti razkrije samo skozi ljubeznivo doprinašanje te osebi. Vi, jaz, naprimer, če prijete na mojo lekcijo, pa če se čuti, da vam probam nekaj vturiti, knjige tržiti, pa svojo boljšo obveščenost s citati Bhagavad Gita, pa še česa dominirati, bote rekli, lej, pop, mlad si še, vredi, na dobro pot si šel, ampak rabiš še enih 500 let, da te malo pamet srečal. Se bote vstali pa šli, verjetno. Ne bote meni se razkrivali pa pristopili po lekciji. Andrej, tukaj bi nekaj vprašala vas, pa imam situacijo star z očetom, s partnerjem. Ne bote, eto. Če pa začutiš neverjetno dobroto, spoštovanje. Ravno včeraj sem tem razmišljal o svoj. Zdaj, pa kaj me na tuk strah včasih tudi za eksistenco, ono. Vse so rekli, če lepe stvari delaš, pa dej, deli to. Zdaj, če bojo ljudje čutili, da jaz hočem od njih nekaj imati, to me bo tudi življaj odrezalo. Če bojo pa čutili, da jaz kjerkoli sem, probam na iskren, kvaliteten, verodostojen način doprinašati. Čem te je strah? To bo vsak, kdo ne bi bil v stiku za nekom ali pa nečem, kjer čuti iskreno skrb, oskrbo, znanje, opolnomočenje, motivacijo, dobroto, povejte. In kdo ne bi tukaj tudi probal odnosa tako pa drugač graditi? Jeda? Ko nas čas je tukaj skrbi, ja, kaj pa z otroki to našimi, kaj pa z možem, kaj pa s tem. Pa dejmo neverjetne lastnosti izražati v praksi, love in action. Jaz sem prepričan, da ne more stvariti fejs na robe. Vidite, ko gre pa na robe, kaj če te pa kako seba malo odloži, da na stran ali pa zapusti, se pa tudi do tega, zakaj pride, da ne bomo mi pretjeranega odnosa samo na nek zemljski, pretjeranega fokusa na nek zemljski odnos dajali, ampak da bomo skozi te zemljske odnose mi doživljali odnos z naddušo, z našim domom, z našo esenco. Razumete, panto? In jaz sicer boleče, ker tudi, evo, samo osebno se zelo, naravno se navežeš, spoh na dobre ljudi, navežeš. Ampak Krišna skozi drugo leto, skozi literaturo njegova večkrat pokaže, kak je, to je v krščanstvu opisano v parih primerih, ker so zelo drage osebe, sinove, recimo, zgubili. Zakaj? Ne, da niso pretjerano skrenili svojega fokusa, se pravi, iz nadduše, ne? To se lahko sliši zdaj nekomu zelo kruto, spoh mame ste, mame, dobre mame, zelo emocionalne, čustvene. Ampak če dobro razmišljaš, pomišljaš, je to dobro in za ljudi okrog nas in predvsem za nas. Zakaj? Ker vidite, oseba, ki je tukaj samo začasno, ko jo zgubiš, če si ves fokus dajo, to se preprosto se lahko spi, pa in so primeri redni iz prakse. Evo, zdaj časopisu, prite, Črna kronika, velik situacij, kjer so ljudje nekaj pa nekoga zgubili, ki nažalost ni mogel biti večno prisoten v našem življenju. Zato so taki spisi, taka literatura, meni osebno dragoceni, ker me probajo naštelati nazaj, ker drugače hitro pade sploh naš um, pa naše srce pod vpliv nečesa, kar je prijetno, domače, ker nam je to naravno, se pravi, dobrota, ljubezen. In bodmo v stiku s tem, jasno. Ampak hkrati vedno imejmo centralo, zdravo, nacentrirano, tako da. In še posebej oseba, ki poskuša nekako, vidite, tako kot naravno vi, če bote za mene fejs skrbeli, ljubeznivo, ne vem, pokličeš, kje si, ne vem, nekaj pošleš, me nekam povabiš, pa naravno bo oseba, kakor tukaj normalno, bo vračala to ljubezen, je tako. No in zdaj si pa zamislite, če že to vidimo, kako ljudje v tem svetu dobri delajo, kako to je sposobna početi šele osebnost, ki pravi, da se pravi osebnost vsevišnji, kak je šele on sposoben to delati. Ja, to ni res. Lej, aj testiri. Pa testiri. Vidite, kak lepo je, ko te moš presenetiti, kako pesnico napiše, ne, tako lepo. Ali pa brat, ali pa ne vem, ki vidim, kako oče za mene skrbi. Točno ve, kaj treba narediti. Vidim, točno ve, ono, prav rečeš, o, kako ima človek rad.
In kak je to tega sposobna šele oseba, ki ima te kvalitete, dobrote pa predanosti v neskončni meri. In najlepše pri tem je, da ni on visoko nad oblaki, štirje slaki, pa avseniki, polje pa gospod za njimi. Ampak da je dejansko povsod, vidite, vsaki hruški, vsaki jabki, vsakem telefonu, vsakem srcu, povsod. Ampak zaradi naših žel, zahtev, ponekod se pravi deluje manifestir, to pomeni, da se pokaže, da uporabi telesa določenih oseb, pri določenih se pa skrije in čaka na naše dovoljenje. Zanimivo je celo to, da za nas, recimo, ki poskušamo malo te zadeve sestavljati, da celo ljudi, ki načrtno ne želijo služiti njega ali pa biti v odnosu z njim, celo njih uporabi, ker je kot na duša prisotna posod in pravi vse, kar se dogaja, niti travna bilka se ne prestavi, če jaz tega ne odobrim. Razumete? Tako da, mistika prava. Mistika prava. Naslednji vers. Sarva buta štidam yomam bhajati katvam ashtita sarva tavartaman upi sa yogi mai vartate. Tak jogi, ki z ljubeznijo in vdanostjo služi nad duši, vedoč, da se nad duša ne razlikuje od mene. To govori Krišna Arjuni. Zdravom pravi, da je on nad duša. Ne, samo da je, ne, da je samo on nad duša, da je tudi Allah nad duša, da je Rama nad duša, da je Jehova nad duša, da je J.J. Rastafari nad duša. Pravi, vedoč, še enkrat, tak jogi, ki z ljubeznjo in vdanostjo služi nad duši, vedoč, da se nad duša ne razlikuje od mene, ostane zmeraj v vseh okoliščinah povezan za meno. Jaz veliko ljudi poznam, ki so bili, osebno ne, ampak preko lekcije, so bili v zaporu več let zaprti, v psihiatričnih bolnicah, ker so poskušali literaturo, kot je Bhagavad Gita, deliti za časa komunizma v Rusiji. Oni so rekli, ko smo bili v zaporu, smo se čutili najbolj povezane z nad dušo. Da bi rekel, kako je to možno, tam si nekje bil čuzi. Je rekel, ne, jaz sem skus čutil nekim čudnim aranžmajem. Nekim čudnim aranžmajem. Tako da, in zdaj te rekli, ja pa to jaz pa včasih čutim, da nisem povezan. Jaz osebno tudi, meni se pipa včas, ko se to dogaja. Ampak celo to je v literaturi upisano, tisti, ki ste brali že mogoče malo bolj ezoterično tudi spisa o zabavah Krišne in Gopije, Krišne in njegovih prijateljic, njegovih prijateljev. Je rečen, da ko se družijo skupaj, se pravi, zamisli si, ko se z nekom, s katerim res fajn, družiš, praviloma je krasno, fantastično, noro, lepo. No, in z njim tudi pravijo, da je ni boljše stvari. In da je sred tega, sred največje fešte, ko je najboljši, ono, ni da ni seka, vse po lufti leti, od solze sreča, da je takrat sred tega, zgine. In okrog njega, kar nekaj, kaj je to. In tudi zaradi tega nam včasih v življenju se malenkost umakne ta občutek, kak je vse super, kak se stvari poklopijo, povezujo, še posebej se umakne, če se nam stvari poklapljajo na tak način, da nas vleče v materializem, v pozabo modrosti, v egocentrizem, v uživaštvo telesno. Takrat se bo ta ambient umaknil, avtomatsko umaknil. Hkrati pa celo, če nas, se pravi, če ne gre v to smer, se včasih tudi umakne ta resnično prijetna energija, zato, da v nas zbudi še večje hrepenenje po stiku s tem. Da nam še malenkost bolj pomaga zgubiti okus za, ne vem, samo hrano, pa tla boš slaven, boš bogat, pa boš vpliven. Da te nekako to sploh ne zanima. Jaz sem prišel iz Indije, iz Vrindavana, nazaj pred kratkim. Jaz sem prav, ono, ne vem, a ste opazili to nekateri, mogoče statistiko dobro pozovete. Me kriminil. Tam nobene tekmovalnosti ne zdrave, nič, nobenih stremljena oblast, dokazovanja, stres. Zdaj, pa zakaj bi jaz šel v Slovenijo nazaj? Človek, lepo, naredim par webinarčkov za uno firmo, pa grem za 2 meseca tja, malo eno turico po Sloveniji, pa živim v Indiji. Zakaj? Pa sem pa rekel, čakaj. Pa sem se pa spomnil enega primera z mojimi prijatelji izpred večjih let, ko je prva ekipa šla iz bivše Sovjetske zveze, tudi BAKT, ali pa raziskovalcev Bhagavad Gita, v Vrindavan, v eno sveto mesto, kamor vas lepo vabim poleg. Ljudje se že zdaj prijavljajo, imamo že na par prijavljenih, tako da imamo še v bistvu samo ene 5-6 mest za naslednji marec, res verjamem, da bo lepo, je, ko se prišel prvič tja, leta tam nekaj 90, ko bi mogli iti nazaj,
so skrimi, viza tudi potekla, so se poskrili po kraju, povredavno po raznih kotičkih, ker niso hoteli nazaj. Ker zamislite si, eno opcija, sveto mesto, ni. Druga, pa ne sveto mesto, tako kot mi mogoče poznamo, no, nikogar imenovamo, ampak kjer včasih ljudje že izkoriščajo sveto, se pravi v smislu trgovanje tam, pa ni, tudi sem slišal za na Balkanu, tudi par lokacij takih. Ampak sveto mesto, predvsem v obliki tega, da se počutiš tam sveto. En učitelj je rekel za, mislim, za enega budističnega učitelja, ne, zakaj je on svet? Je rekel, zato ker jaz, ko sem z njim skupaj, jaz se počutim takrat sveto. No in to tudi, za moje pojme, to definicija svetosti. Da ko si z nekom skupaj, se počutiš. Wow. Ne? No in konkretno, oni niso nazaj želeli iti v Evropo, je prišel en učitelj z njimi s palco. Potujoči menihi, reče se jim sanjasije. Tudi v tej knjigi je ta beseda opisana, sanjasa, smo tudi o tem že govorili. Sanjasa pomeni odrekanje plodovno svega delovanja. To pomeni, da človek deluje, ni pa vezan na rezultate. Spet, dobrošlo, finance, vsak od nas rabi bencin, da lahko se malo premakneš, pa v izolo spraviš, ampak ne deluješ pa sam zaradi tega, v smislu pohlepno, oportunistično, biznis, poslovno. Ampak, da, čeprav deluješ, same od sebe stvari prehajajo. Same od sebe, v smislu, čeprav deluješ, podarjam, same od sebe prehajajo. Je prišel s palco za njimi in jih je s palco in rekel, da vas ne vidim tukaj lepo, berte se nazaj v Sovjetsko zvezo, delte znanje, da ne bo tam narod ostal zmeden pod vplivom raznih medijev, filozofij čudnih, psihologij celo včasih čudnih in jim pomagite, da malo pride k sebi. Tako da, in še posebej, če kdorkoli od nas to poskuša početi, draga ekipa, jaz berem zdaj tudi, oziroma audio knjigo poslušam s komentarji ene knjige, ki se imenuje Brihat Bhagavatamrita. Poanta te knjige je, opisuje nivoje ljubezni različnih dobrih ljudi, različnih bakt, različnih svetih ljudi celo. In je opisano, da za najvišji nivo ljubezni se smatra en fantek, ki ga včasih opevamo v pesmi, Praladaladaine, Hiranyakashipurvaksha. Poznate. No, dana je metafora duhovni svet, Božje carstvo, pa materialni svet. In pravi, v duhovnem svetu vsi tako vsi imajo radi vse druge, ampak pravijo, tam ni uvir. Tam ni uvir, tam ni hinavšne, tam ni žlehnobe, tam ni fošije, tam ni epidemij, tam ni vojn, tam ni ločitev družinskih pa še česa. In rekel, tukaj pa so. In pralat, fantek, ki ga ta pesem opisuje, je v tem svetu, kjer nas pomi, kazal neverjetno Jezus Kristus, ista situacija, na drug način. Sveti Frančišek, prerok Mohamed. In je rečen, da to je še više pravi. Če v tem svetu, kjer imamo stalno opozicijo, tako pa drugačno, kjerkoli si. Jada. Prav, če tukaj uspeš začeti nekaj te priti, če si upaš, evo, teh stvarih sploh govoriti, rečeno je, da bo čez stoletja, to je že bilo pred desetletji, če si sam omenil besedo nad duša, duhovnost, duša, Bog, gotova priča, si bil v odpalal, pa se pravi, vemo kaj. No in da tudi čez stoletja, da bo ta svet tako degradiral, tisočletja, da je že samo, za samo omembo, recimo knjige, kjer od nas omenijo, da je, ne bo šlo skozi. Tako da, če želite posebno statusi zaslužiti v odnosu do nadduše, kakorkoli rečete, probite znanja, kultura ali pa modrosti, ki sami čutite, vete, da so točne in tudi so znotri določenih verodostojnih kultur, verjamem, da so vse verodostojne, samo treba je esenco najdeti, slediti. Ne? In bote videli, kako bote čutili, kakor da je nekdo zelo pozoren na vas. Zelo prijetno pozoren na vas. Preko. Vsega, kar se vam dogaja. Se pravi, tak jogi, ki z ljubezni in odanostjo služi nad duši, vedoč, da se nad duša ne razlikuje od mene, se pravi, tukaj Krišna pravi, on je ta nad duša, ki je v srcu z nami. Vidite, zdaj pa, da ne bomo preveč rabili, jo, kako se je tukaj, ko hoče, ko noče. Hoče vam povedati, poglejmo tudi, da bomo lažje razumeli, kako v kakih situacijah se odločati v literaturi, kjer ta nad duša ne bi govorila. Da nam bo lažje včasih kje zaznati, razbrati, kako jo močne je slišati, pravi. Nekdo, ki je umiril um, je že dosegel nad dušo. Rečem, tole pa jaz nekak še nisem, ampak ajde, dejmo, če bi rad slišal, fajn, intuicija nad dušo, dejmo um malenkost bolj začeti miriti s pravo hrano, z nenasiljem, z meditacijo, z mantrami, z dobro družbo, z učenjem in še s čim.
In pravi, ostane zmeraj v vseh okoliščinah povezan. Vidite, nima veze, si v bolnici, ali si v arestu, ali si na psihiatriji, povsod. Povsod. Zato se reče, da prava svoboda, vidite, pomeni ta znanja imeti. Mi smatramo, da si svobodni, če te ne dopusti primer. Ja, meni tudi rajš vidim, kot da imam enega zategoga šefa ali pa cimra, kukor pa, da se pravi, rajš sem sam, kukor pa v taki družbi. Ampak spet, ko si pa sam, če si dlje časa sam, nekak prav, jedak, neki manjka. Poznate to občutek, neki manjka. No? Zato, ker je rečeno, da šanti ali pa mir ni narava naše duše. Ni. Ampak je mir nagrada za pravilno delovanje nas ali pa duše, v kombinaciji se pravi sreča, blaženost v krščanstvu, ananda. To pomeni pa kaj? Biti, evo, znotri teh pogledov, kar jih danes opisujemo, aktivno. Aktivno v familiji. Zato rekli, kako se to na našo družino nanaša. Vsaki v sebi vidiš, se pravi, da to ni tvoj otrok. Halil Gibran je zapisal, to niso vaši otroci. To so otroci vesolja. Kaj to v kontekstu Gite pomeni? To je, se pravi, vesolje ti je otroka poslalo. Imamo srcu na dušo. Ki je točno znamenom se v tvoji familiji znajdu. Ne se čuditi, kaj se dogaja. Rad ga mej, priprav ga na življenje, uponomoč ga. Ne. Vedi, da je on tudi tvoj učitelj. Nisi samo ti zdaj, da sem pa mama, imam narejeno tamle, ne vem, FDV, ekonomsko, vem jaz, kaj je prav. Mama, a si kdaj slišala za Bhagavad Gita, za ne, Koran, Biblijo, cek, cek, cek. Ne, kaj to zdaj nekaj, torej nega Boga tle, te mene posluši. Se pravi, mama poskuša Bog biti. Če prav pa mama biti Bog, ji bo sin slejko prej pokazal, da mama ni Bog. Je tak. Če prav pa oče biti, če prav paš biti v zvezi, ti Bog, ti slejko prej pokaže, da to nisi. Mogoče na začetku, da te malo, da te dobijo za sebe, je tak. Potem ti pa hitro žena pokaže, da je, ej, prijatelj, moj dragi. Sploh situacija se zaplete, ko dva Boga prijeta skupi, je tak. Dva, ki poskušata biti Boga. Če pa dva prijeta skupi, ki poskušata pa oba biti sluge, zamislite si, na duše, potem pride pa, vidite, kak lep znakec je. Tako lep srček se zgodi. Srček. In zato je isto tudi na slikah, vidite, vzadi. Ni zdaj, sploh na vzhodu, ni prikazan na duša kot sam nek blisk, nek grom, neka strela, neka mavrica, ampak je vedno upisano, vidite, v parih. Radha Krishna, Lakshmi Narayan, Sitaram. Ker je rečen, da vse, kar počneta, drug drugem izkazujeta vedno več ljubezni. In da je tudi vsak od nas vabljen zraven. Vsak od nas. Kako jaz bi tudi, jaz bi tudi. Ajde, se imaš doma, otroke, imaš doma ženo, izkazuj in pravilno ljubezen. Pravilno. Staršem pravilno ljubezen. Šefu pravilno ljubezen. Samem sebi pravilno ljubezen. Naravi, živalim. In ko to začneš prav delati, je rečen, da te tudi malo opazijo. Sploh tiste, ki so ali pa steži blizu, ali pa že malo kvalificirani za višji stik, kar tudi evo očitno na take lekcije poslušate, je, da so nas že malo pazili. In da začnejo na nas delati, v smislu, da smo vsi mi na operacijski mizi, kjer se ne operira mogoče naše grobo telo, skelet, ampak se operira, kater organ se operira, kaj mislite? Operira se naše srce. Ne fizično srce, tup, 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 tup. Tup, tup, ampak srce v obliki karakterja, motiva, želja. Jaz opažam, da pride, da sploh v nedavnem času je na operacijski mizi moj lažni ego. In nekako ono se mi marsike fest brani, prav vidim, da sem pa do tega v te faze prišel. To je pa, in je rečeno, da najtežji ta lažni ego svoj pozdravt. Ker se ono se vztrajeno upira. Vztrajeno upira. In je tudi zato veliko literature, ki nam pomaga ta področja. Ker nekako vidite, še telo predstaviti se da, ampak najtežje, bo vsak rekel, najtežje je tak. To pomeni pa konkretno spoh te zadeve. Tak da, jaz bi v tej točki se ustavil, čeprav je zelo prijetno klepetati z vami, spoh kar nač veliko ne skačete v besedo, a imate kaj za komentirati, kaj za dodati, kaj za vprašati, povezavi za našo temo, lahko je, evo, da se umiril, če želite kaj vprašati, lahko tudi na zasebno pošljati, če želite, če dom ne želi javno spraševati. Lahko eno pesem zaigram kot en mali demo, kar bomo tudi danes v Izoli pel. In ste dobrodošli. Namaste Narasimhaya, la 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 la
tvoja, tvoja mi da to nesimo. A iri se mori da je nesimo. Narasim hamadim šaranam prapadje. Narasim hamadim šaranam prapadje. Kara kamala varena ka aduta shrinya Radhika hiranya kashipu tanu brinya Ishavadrita narayi rupa Jai Jagadisha Hare Jai Jagadisha Hare Jai Jagadisha Keshavadrita Narahari Rupa Jai Jagadisha Hare Jai Jagadisha Hare Jai Jagadisha Hare Shri Nirsimho Jai Nirsimho Jaya Jai Nirsimha Dev Isha Jaya Padma Mukha Padma Bringo Shri Nirsimho Jai Nirsimho Jaya Jai Nirsimha Dev Isha Jaya Padma Mukha Padma Jai Nirsimho Jaya Jai Nirsimha Dev Pradisha Jaya Padma Mukha Padma Bringo. Če bi kdo se rad danes odeležil dogodka na obali, bo gresta tudi dva avta iz Ljubljane, tako da če koga drži, mi pišite in vas lahko povežem z varnimi, verjamem, šoferi in pa predvsem za zelo, zelo lepo, prijetno družbo, če boste pa slučajno prinesli sabo še kakšen košček slaščic. Hrana v Vrlini pravi, da je hrana, se pravi, sladka hrana, okusna druga, vegetarijanska, veganska, prasadam hrana. Jo pa z veseljem probamo in podelimo našim dragim prijateljem. Se pravi, danes smo brali iz knjige z naslovom Bhagavad Gita, kakršna je. Tole je naslovnica, mi smo tale, vidite, tle enega fanta z bičem, ne, to ni prav bič, ampak je na način, to ne bi bil Krišna. Vidite, Krišna ni pod streho, ne rabi strehe, mi imamo strehce. In on fura, mi se pa pelemo zraven. Sicer smo na konjih in te konji nekako lečejo. Sem, tja. In je tudi zato rečeno, da če bi te konje radi vsaj malo obvladali, da je dobro malo se pomagati s pomočjo. To pomeni, ne, da se začan Krišna, detle, pomagi, ampak v literaturi daje znanje, kako te naše konje obvladati, konji, jezik, bi kar govoril, bi kar lopetil, učke, kar grejo, vidi nekaj lepega, preprosto, kar grejo, ja tak, deca za roko držiš, na obali, kar grejo. Tako da, znanja, evo, kjer jo poskušamo deliti, služijo temu, da človek dve lastnosti, še posebej, ki jih res, res išče, lahko poskuša kultivirati začet. Prva je mir, druga je pa sreča. Poleg tega tudi mir je povezan še z čim, zapravo s tem, da nekako druge stvari poznaš, ampak o tem na naših ostalih dogodkih. Tako da želim vam zelo prijetno druženje za vsem okrog vas. Danes smo priporočali, da poskušamo vse, kar počnemo, v zdrav kontekst postaviti, se pravi odnose, domače, zdravje, delo, probati v neko to veselno enačbo postaviti, da malo vidimo, kakšno je stanje in predvsem uživati v nekem občutku tega, da smo na aktiven način povezani z vsem, kar je okrog nas, kar je verjamem, da je na tako zelo, zelo praktična potreba vsega posameznika, rezultat katere in stranski učinki sta, mir in pa veliko zadovoljstvo. Hvala vam še enkrat, lepo se imejte, veliko uspeha, radosti posod in pa se vidimo naslednji teden ob istem šanku na Facebooku ob 8. zjutraj. Hvala še enkrat in pa srečno.